Dobro, dober dan vsem skupaj. Dragi slavljenec, že 8. praznujemo skupaj. Hvala vam za to in iskrene čestitke za 103. rojstni dan. Tudi letos praznujemo s knjigo, tokrat v imenu dialoga. Zdaj, dialog in Pahor, to je kar zahtevna reč. Pahor ne sprejema dialoga kot neko iskanje nekega plehkega ravnotežja. Njegov dialog je oster kontrapunkt misli, vprašanj o človeku, človeštvu, naši bodočnosti in tako naprej. Zahteva zahtevne sogovornike, ki vztrajajo pri svojem, ampak tudi se znajo pogovarjati v bistvu na nekih skupnih točkah, ki jih on jemlje kot absolutum, seveda tudi nekako se tudi najdejo. In te absolutne točke so resnica, svoboda in pa seveda nacionalna zavest. Tukaj Pahor ne popušča, ali to je ali ni. Ne more biti različnih interpretacij tega. Ampak več, kot že rečeno, naša dva sogovornika danes, jubilant in pa Zdravko Duša. Če sem še pri besedi, letos bi rad omenil še dva jubileja, nekako, ki smo jih nekako spregledali, oziroma jih nismo, jih bomo še obeležili. To je 70 let prijateljstva med Kocbekom in Pahorjem in pa 50 let, odkar je išla prva številka revije Zaliv. Oboje je nekako neločljivo povezano z današnjim jubilantom in z njegovimi vrednotami in z vsem tem, kar celo življenje vlaga v to, da nas pač tudi nekako osvešča ves čas in tudi nam izprašuje nekako vest tudi skozi ta dialog, zdaj zadnjo knjigo. Mi bomo to obeležili drugo leto in sicer enkrat marca mislimo narediti poseben simpozij na te dve temi, tako Zaliv kot to prijateljstvo in seveda Ediju Kocbeku v parku Tivoli dodati še nekaj, kar mu nujno manjka. Tu je Pahor, ki prihaja s Trsta. Tako da upam, da bomo takrat če bi vedeli, introvertirani bil Pahor definitivno, ekstravertirani, on je ponesel pol in resnico in svobodo in vse to, kar sta se oba zavzemala pravzaprav skozi Pahorjeva usta v svet in v slovenski prostor. Tako da jaz upam, da bomo takrat seveda tudi v našem še večjem številu in da bo tudi zapis tega simpozija pravzaprav nek trajen dokument o dogodkih, ki bi jih sicer lahko pozabili, pa niso vredni pozabe, ampak spomina. Tako da hvala lepa in en prijateljski objem, kako že pravimo. Hvala lepa, ja. Oprostite, če me ostane, nekaj fotografijo, sedeli, ampak